Prijeten pozdrav. Bliža se 650-letnica Novega mesta. Pa ste se kdaj vprašali, kakšno podobo mesta si pravzaprav želimo v praznovanju? Nekaj odgovorov je dala tudi javna tribuna na to temo. Morda niste vedeli, da se Dolenje in Gorenje Vrhpolje ponaša z bogatimi najdbami iz prazgodovine našega planeta. Ja, tudi cestne ljubljenčke starejšega datuma je potrebno kdaj pa kdaj pognati v tek in obuditi spomine na stare čase. Tako vsako leto s pomladnim kurblanjem storijo na Lučarjevem kalu. Zanimivo, kako skrbno se posamezniki posvečajo izdelavi domačih mesnih izdelkov, a brez ocenjevanja le teh seveda ne gre za to dobrote. Najprej postavijo ocenjevalni komisiji, tudi na novomeški salamijadi. Mirnopeške svetnike pa je zanimalo, kakšno je varnostno stanje v njihovi občini. Toliko za uvod, več pa v prispevkih, zato vabljeni k ogledu. V kakšnem mestu živimo in kakšnega mesta si želimo? Sta le dve izmed vprašanj, s katerimi se bodo v prihodnje morali soočati novomeščani. Vse tisti, ki se bodo dejavno vključili v pripravo dogodkov ob 650-letnici ustanovitve novega mesta, ki bo čez dve leti. Takrat bi se namreč mesto moralo predstaviti v čim lepši in čim bolj urejeni podobi. Na praznovanje visoke obletnice je treba gledati kot celovit koncept, so se strinjali udeleženci javne tribune, ki se je pred časom odvila v kulturnem centru Janeza Trdine. Torej, eno je praznovanje s kulturnimi vsebinami, drugo je pa, kaj si želimo v tem mestu kot nek zaznamek, torej obnovo celostno, celovito mestnega jedra in priprava dokumentacije za obnovo Sokolskega doma in tako naprej. Pripravo dogodkov ob visoke obletnici se morajo dejavno vključiti vsi deležniki v lokalnem prostoru, smo slišali na tribuni. To pomeni tako med občinskimi strukturami kot v bistvu ostalimi društvi, zavodi v mestu in kot širšo zainteresirano javnostjo. Do sedaj sodelovanje ne da ni obstajalo, vendar ni bilo vedno dovolj kakovostno in ne vedno dovolj usmerjeno v dobrobit mesta in tukaj živečih. In me je pravzaprav danes presenetilo, da so mnogi predstavniki tudi kulturnih inštitucij, drugih javnih ustanov, pravzaprav vsi zagovarjali eno, niso gledali samo svoj vrtiček, svoje prireditve, svoje koncepte, ampak koncepte bomo pripravili, kulturne vsebine bodo na voljo, vsekakor, takšne in drugačne, z osrednjo prireditvijo in z dodatnim programom. Sodelovanje med različnimi deležniki bi se moralo odraziti v lepši podobi mesta. V večji njegovi prepoznavnosti, začenši z prenovo glavnega trga in Rozmanove ulice, ureditvijo Kandijskega križišča, z prenovo Narodnega doma, z dokončanjem knjižnice Mirjana Jarca in predvsem z tistim, kar je najpomembnejše za identiteto novega mesta, z, v bistvu z izgradnjo arheološkega parka na Marofu, namreč novo mesto je mesto Sitol, novo mesto se izredno istoveti z bogato halštatsko zgodovino, z zapuščino, ki je svetovno znana, vendar nekako do sedaj tega nismo znali izrabiti niti v socialnem, niti v ekonomskem, identitetnem in kulturnem smislu. Zamisli o tem, kakšni dogodki bi lahko zaznamovali praznovanje, je več. Ideja, da bi imeli proslavo, recimo, ki bi jo režiral Matjaž Berger, ravnatelj Anton Podbevšek teater, se mi zdi tudi odlična ideja. Torej, tukaj se spet v fokus postavi domačega ustvarjalca, domačega režiserja, hišo, ki jo imamo, a ne gledališče. V Novem mestu in njegovi širši okolici deluje na področju ljubiteljske kulture prek 30 društev. Gotovo bi bilo potrebno razmisliti o nekšnem skupnem dogodku, morda med pihalnim orkestrom Krka, folklornim društvom Kres, mešanim pevskim zborom Pomlad. To so na primer društva, ki prebijajo regijski državni nivo, sodelujejo tudi na mednarodnih tekmovanjih in tako naprej in bi jih bilo vredno povabiti zraven. Zanimiva je tudi pobuda o vključitvi mladih vrtičkarjev, osnovnošolcev in srednješolcev v jubilejno dogajanje.
JSKD načrtuje v tem letu, jubilejnem letu, pripraviti pregledno razstavo likovnih del osnovnošolcev, ki bi slikali na temo mestne vedute. Torej, kaj je tisto, kar jih intrigira, kaj jim je všeč, kaj jim je privlačno, kaj jih moti morda, in bi potem neka tričlanska komisija, ki bi jo sestavljali novomeški likovniki oziroma likovni pedagogi, a ne, nekako šli čez, ta dela bi morala iti čez neko selekcijo, a ne, in potem izbor najboljših del bi bil potem postavljen na ogled morda tu v avli kulturnega centra. Vsi pa si poleg kulturnih dogodkov, s katerimi bodo obeležili 650-letnico, želijo obnove mestnega jedra. Tudi tokrat so izpostavili največjo rakrano mesta, Narodni dom. Za katerega pravzaprav imamo mi rešitev vsebinsko. In sicer Novo mesto je spada med zgodovinska mesta, je eno redkih mest, ki nima razstave o zgodovini Novega mesta. Trenutno v Dolenjskem muzeju je razstava Novo mesto 1848-1918, ki je pokazala, da je veliko zanimanje za zgodovino Novega mesta, zato smo jo tudi podaljšali. In naša želja je, da bi se seveda Narodni dom obnovil, da bi del Narodnega doma namenili razstavi o zgodovini Novega mesta. Del pa pustili dostopen širši javnosti. In sicer z recimo prodajno galerijo oziroma celo studijem društvenem dolenjskih likovnih umetnikov, z recimo kakšnim lokalom čitalniškega tipa, morda prodajalno tipičnih dolenjskih izdelkov, morda recimo razstavo znamenitih novomeščanov. Cilj večine občanov je, tako Pungarčareva, da bi Narodni dom obnovili kot simbol slovenstva. Če so v preteklosti dali poudarek razvoju podeželja in okolice mesta, pa se morajo v prihodnjih dveh letih zavzeti za ureditev in oživitev mestnega jedra, poudarja župan Alojzij Muhič. Čisto konkretno je obnova tržnice in posodobitev tržnice z objekti, ki gravitirajo na glavni trg, predvsem obnova streh. Druga zadeva, ki pa je še bolj boleča, to so pa naše smeti, kjer jih imamo še vedno zunaj v kontejnerjih in že načrtujemo, kako bi naredili podzemno zbirališče odpadkov in mislim, da bomo pa to že v letošnjem letu pristopili k temu in najmanj enega ali celo dva podzemna skladišča tudi pripravili. Mesto je ta čas mrtvo, je še poudaril Muhič, zato si želijo začrtano strategijo v njegovo ožje središče privabiti mlade družine. Danes tudi jaz na tem že osebno tudi delam, da bi ustanovili neko združenje lastnikov objektov, da bi se dejansko dogovorili, na kakšen način pristopiti k prenosu na neko inštitucijo, neko zadrugo ali neko podobno inštitucijo. Vse mora biti na razpoložljive stanovanjske enote in pričeti z obnovo. To pomeni, da bi bilo treba pridobiti zunanje vire denarja, saj bi bile le tako najemnine za mlade sprejemljive. Prebivalci Dolenjega in Gorenjega Vrhpolja so ponosni na bogato zgodovino svoje vasi. Med drugim je na vinogradniškem območju Vajndol bogato najdišče iz miocena, kjer so našli ostanke polža Pererarja, doslej odkritega le na portugalskem, mađarskem in pri njih. V Dolnjem Vrhpolju pa so odkrili zob morskega volka. Številne naravne, kulturne in zgodovinske znamenitosti največje šentrnejske vasi so si nedavno ogledali slušatelji Univerze za tretje življenjsko obdobje iz Ljubljane. Poskušamo najti kraje, ki so mogoče manj poznani za moje slušatelje oziroma študente. Tako sem pa rekel, če gremo na Dolenjsko, Kostanjevico na Krki poznajo, Šentjerne poznajo, Pleterje poznajo, medtem ko vasi, ki so Podgorjanci, pa dejansko ne poznajo. Ne? In, ker želim prikazati ljudem, svojim slušateljem neke vrste avtentiko, ne? Se mi je zdelo Vrhpolje ena taka vasica, kjer bi lahko to avtentiko tudi našel. In je zasledil našo spletno stran našega turističnega društva Vrhpolje, ki si že 9 let prizadeva tukaj vzdrževati kulturne in zgodovinske znamenitosti.
in so nas pravzaprav oni sami kontaktirali in izrazili željo, da pripeljajo skupino svojih učencev. V vsake pokrajini želim odkriti dušo, identiteto te pokrajine. In v Vrhpolju, ko sem začel malo brskati, kontaktirati z turističnim društvom, sem ugotovil, da imajo izredno veliko stvari, zelo zanimivih stvari, ki jih dejansko ljudje ne poznajo. Tudi, bom rekel, mogoče domačini v bližnji okolici ne poznajo. Vrhpolje, širša okolica, ima obiskovalcem kaj pokazati. Tako smo ugotovili, da imajo fosile, da je kraj močno povezan z zgodovino, z turškimi upadi, z uskoki, recimo imajo turško lipo, potem povezan je z številnimi grobišči iz prazgodovinske dobe, povezan je z gradovi, recimo v bližini Vrhpolja je grad Sredoturn, pa je tudi grad Pržek. Mi je pa všeč iti na izlete, na take ekskurzije, ker gremo vendarle v kotičke, ki jih sicer ne poznamo. In najlepše je, če te nekdo pelje nekam, kamor recimo sam ne odideš. To so stvari, ki jih v bistvu pravzaprav nikjer ne prebereš in ko prideš v takle kraj z lokalnimi vodiči, zveš marsikaj, kar recimo v Sloveniji sploh nisi vedel. Tako so od članov turističnega društva Vrhpolje, teh je sicer približno 100, izvedeli marsikaj zanimivega o zgodovini kraja. Vas se v prvih zapisih pojavlja že v 13. stoletju in takrat se prvič pojavlja tudi ime nekega Ulrika Vrhpolskega, ki naj bi imel tule neko graščino, ne ve se pa točno kje, ker ni nobenih ostankov in se potem v naslednjih stoletjih v okviru Frajzinške škofije, ki so bili posesniki tukaj, pojavlja še kot Gorenje in Dolenje Vrhpolje se potem deli. V 16. stoletju se pa prvič omenja tudi že naša cerkvica svetega Urbana. Območje Dolenjega in Gorenjega Vrhpolja je sicer stalno naseljeno že vsaj 3000 let, o čemer govorijo tudi arheološke najdbe. Ki so nekaj posebnega na slovenskem območju, med njim lahko štejemo najstarejše recimo Mihovo arheološka najdišča iz železne dobe in tudi, ki je bilo naseljeno ves čas do poznorimskega obdobja, se pravi tam do konca 5. stoletja. Potem lahko izpostavimo prve slovanske naselbine na slovenskem. Katerih ostanki so bili najdeni na vrhu peskokopa v Cerovem logu in najdbe v teh grobiščih so na slovenski ravni izredne, presegajo celo najdbe iz znanih arheoloških najdišč na Gorenjskem. Vas je skozi stoletje razvijala, danes pa je kot največja v šentjernejski občini ohranjala posebne zgodovinske zapuščine, legende. Ki so vezane tako na turške upade in zgodovino iz tega obdobja kot ilirske province in legende povezane s tako imenovanim babim, mlinom, kot tudi naravne znamenitosti, ki so zapuščina Panonskega morja, ki je ležalo tule. Prebivalci Vrhpolja so ponosni tudi na svoji lipi. To je ta tako imenovana turška lipa, v vasi sta dve znameniti lipi, vendar je ta turška lipa tista, ki ima večji sloves, med drugim je upodobljena tudi na razglednici Lada Lamuta iz leta 1970, ki jo hrani splošna knjižnica Novo mesto, pa tudi na naši spletni strani si jo lahko ogledate. Ta lipa je posebna zato, ker dosega častitljivo starost, ocenjuje se okrog 500 let, po vaških legendah naj bi dosegla starost tudi 900 let, ampak to je bolj malo verjetno. V obseg meri 6 metrov, deblo pa je visoko okrog 4 metre. Na to lipo je vezana posebna legenda. To je bil kraj, kjer so se zbirali vaščani, kot tradicionalno v slovenskih vaseh se tu razglašale razne novice, tu se je pobiral davek in po legendi naj bi tu stala kamnita miza, katero ostanek se vidi še tamle na tem kamnu, kjer naj bi se pobiral davek in med drugim naj bi tudi Turki ob svojih upadih tule sedeli kuhali kavo in po tej kavi naj bi dišalo po celi vasi. Zanimivi pa sta še dve najdbi.
Ena je zelo znana iz tega področja tako imenovanega Vajndola, to je zelo bogato najdišče ostankov iz miocena, to je približno 15 do 30 milijonov let obdobje nazaj in tule so našli ostanke enega mehkužca polža Pereraja, ki so ga do sedaj našli samo na Madžarskem, Portugalskem in tule pri nas. In je zelo značilen, zelo lep, taka dragocena porcelanasta školjka z bodičkami. Druga posebnost je zob morskega volka, ki so ga odkrili pri izkopavanjih v Dolenjem Vrhpolju. Lepo vreme je na polno privabilo tiste ljubitele starodobnih vozil, ki so svoje stare jeklene konjičke na ogled postavili na Lučarjevem kalu. Leto so poleg druženja poskrbeli še za novost. Prvi so se namreč preizkusili tudi v vožnji po travnatih pobočjih, kar je značilno predvsem za Anglijo. Prireditev na Lučarjevem kalu je tradicionalni dogodek, ki ga skupnimi močmi pripravita turistično društvo Grča in klub Kodelli. To je zdaj četrtič, ne. V bistvu začelo se je tako zelo skromno, ampak vsak let nas tudi malo vreme v bistvu nam nagaja, pa tako da se še pač počas prijema prireditev. Ne. Prireditev so poimenovali kar pomladansko kurbljanje starodobnikov. To je pa krivo to, da je spomlad, ne, ko se stvari začnejo pripravljati, kar je bilo tekom zime porihtan v garažah, ne, treba potem zalaufati, ne, in takrat se avto kurbla, ne, in ponavad ne vžgeli jih čist takoj, pa pol to neki cajta traja kurbljanje, ne. In to je potem to. To je ena zadeva, druga zadeva je pa tudi pač tlele kolege iz kluba Miha to pripelo, ki tudi sodeluje pa z avstrijskimi klubi, pa ima tudi celovski klub, ima tudi kurbljanje. Ljubitelji starodobnih vozil pridejo na Lučarjev kal z vseh koncev Slovenije, največ pa jih je iz širšega lokalnega območja. Avto je letnik 67, prvi lastnik je bil moj oče, ki ga je tudi nabavil. Avto ima prevoženih 113 tisoč kilometrov, v glavnem je vse garažiran, original barva še, brez vsakih popravil. Vozim se samo na zbor starodobnikov, to je pa, sem član starodobnikov Bele krajine. Letnik ne morem točno vam povedati, ker ni gor markice, papiri so, ne, ampak tisti papiri so bi nekaj tako, ne, tako da se lahko iz Moldavije ga sem pripeljal. Drugače ruski model Dnepr, ne. Do lanskega leta sem še vozil, letos pa nisem v času, uspel vreme tak, ni bil časa zrihtati motor, da enodnev se ga pa nadal štimati, ne. Odmednev, ne, mislim ga hotel štimati, žasno sem ga šafil cel večer, ampak ni zmanjka časa. Če imaš ti oldtimerja, imaš med gnar, čas in to je to, ne. Če še ga ti vzdržavati, drugač ni to. Letos je poleg druženja potekalo tudi tekmovanje, ki ga je k nam prinesel na Bizeljskem živeči Anglež. Prvič v Sloveniji se izvaja zvrst trial, vožnja starodobniki po pobočjih, travnatih pobočjih, kar nam je prinesel Anglež, ki je upokojenc in z ženo živi blizu Krškega. On je prinesel znanje, izkušnje lastne, pred 14 dnevi smo preizkušali, kako gre. Domačini tukaj so lepa tako dobri, da so dali na voljo ta poševen travnik, kjer bomo danes poskusili, kako gre. Prvič v Sloveniji. V Angliji je to v bistvu najstarejša tekmovalna zvrst, več kot 100 let stara. Do nas je pa danes prvič prišla. Cilj tekmovanja je priti na vrh hriba. The higher up the hill that you get, the less points you lose. And the person who loses the least number of points in the course of the day is declared the winner. Zanimivo je to, da vozila sploh ne trpijo. Mi smo imeli ves čas strah, da je to velika obremenitev za starodobnike. Starodobniki ne bi se pa varvali pred preobremenitvam. Izkaže se, da je sploh ni. Sploh ni preobremenitve in je to krasna zabava po en stran, po drug stran pa preizkus znanja voznika v spolskih situacijah in je to lahko krasna šola za vožnjo po zim. V snegu s kakršnim kol avtom. Tako da lahko rečemo, da je starodobništvo po eni strani zabava, druženje, po drug stran pa nenavarno vežba, nenavarna vaja za vsakodnevno vožnjo s kakršnim kol avtom. Vozilo sicer šteje za starodobno, če je staro 30 let in več.
V hiši kulinarike na Novomeškem glavnem trgu je letos potekala že 10. jubilejna Novomeška salamijada. Ocenjevalna komisija, ki je tudi letos predsedoval Drago Košan, ki je v ocenjevanje prejela 47 vzorcev salam. Moramo reči, da salame prihajajo iz skoraj cele Slovenije. Letos so prišle salame celo iz Poljčan, potem celo iz Podrogle. Zreč je prišla na salame na ocenjevanje. Tako da lahko rečemo, da niso samo salame iz Dolenjske, ampak kar že prihajajo iz cele Slovenije. Vreme letošnje zime za sušenje salam ni bilo najbolj primerno, je pa letina vseeno kakovostna, pravi Drago Košak. Kljub zelo težavni letini glede zorenja salam opažamo, da je kvaliteta izredno kvalitetna, vrhunska, tako kot vsako leto. Zmagovalka letošnje novomeške salamijade je turistična kmetija Škrbina z Vinice pri Šmarjeti, ki je za svoj izdelek dobila 51,8 od 60 možnih točk. Salamom se ukvarjamo že kar ne 15 let, drugače pa s turistično kmetijo pa delamo 5 let. Drugo mesto je z 51,1 točke dosegla kmetija Zalokar, prav tako z Vinice pri Šmarjeti. Tretje mesto pa je z oceno 50,7 točke zasedel Tadej Zupančič iz Šentjerneja. Za dobro salamo pa je potrebno predvsem kakovostno meso, trdi Franc Zalokar. Pasensko je zelo pogojeno, prehrana, mi prašiče futramo z Škanci, Lucerno, se pravi tu je detelja. Kljub temu, da po besedah Draga Košaka na državni ravni skoraj vedno zmagujejo salame iz širšega novomeškega oziroma dolenjskega okolja, pa se na novomeški salamijadi med najboljše ni uvrstila nobena novomeška salama. Ne vem, kva so delali letos, ker novomeščani so znani, zelo znani, kot Kopač, Munih in ostali, kot zelo dobri salamari. Ne? Jaz upam, da drug let, ko bomo imeli to večjo prireditev, da bodo prišli se svojimi salamami, da se bodo visoko uvrstili in seveda tudi prijeli državni vrh. Kot obljublja Ivo Kuljaj, si lahko prihodnje leto v Novem mestu obetamo večjo vseslovensko salamijado. Mirnopeški občinski svetniki so obravnavali stanje varnosti v občini. Ta se je namreč v zadnjem letu občutno zmanjšala, saj je število kaznivih dejanj z 25 naraslo kar na 90. Policisti so na območju Mirnopeške občine v letu 2012 obravnavali predvsem kazniva dejanja z področja premoženske kriminalitete. Od tega je bil precejšen delež vlomnih tatvin in pa navadnih tatvin. Gre predvsem za to, da so bili oškodovani občani, ki so imeli vlome v vikende, nekoliko tudi v ostale objekte, predvsem pa tudi so bile storjene tatvine barvnih kovin, občasno pa tudi ostalih predmetov. Na občane apeliram, da so pozorni na vsa neobičajna ravnanja in dogodke v njihovem okolju in da vse te neobičajne dogodke prijavljajo policiji. Predvsem naj bodo pozorni na neznane osebe, ki se pogosto gibljajo v njihovem okolju in so brez razloga na tem območju. Naj jim ne bo težko poklicati, kajti raje se pokažemo in preverimo zadevo, kot pa da pride do kaznjevih dejanj in posledično do oškodovanj občanov. Jaz mislim, da je zaskrbljujoče, da se izredno povečal delež kriminala, tudi faktor kar velik, ne, in tukaj bomo poskušali najti neke skupne rešitve tudi z delavci iz policije, da bi poskušali tukaj kaj več narediti. Verjetno bomo morali tudi občani sami za sebe kaj postoriti, da bo ta varnost boljša. Tukaj je predlog za ustanovitev sosveta varnosti, ker v nekaterih občinah to že imajo in izkušnje kažejo, da se lahko na ta način tudi varnost izboljša. Potrdili so tudi prvi rebalans letošnjega proračuna in s tem prihodke povečali na dobre 4,7, odhodke pa na 4,9 milijonov evrov. Razliko bodo pokrili z denarjem na računu. No, rebalans je potreben zaradi tega, ker smo določene investicije v lanskem letu dosti intenzivno peljali in so se potem premaknila plačila v letu 2013. To je tudi največ postavk okrog tega. Potem je pa še nekaj pomembnih zadev, ki jih moramo tudi pravočasno izpeljati, da bomo lahko z delom v občinski upravi nadaljevali. Eno od teh je energetska sanacija stare osnovne šole, bi se radi javili na razpis in zato potrebujemo čim prej, da to spremimo in potem se tudi javimo na ta razpis. Potem
Dodali smo tudi še nekaj novega in sicer za novorojenčke smo se odločili, da bi, pravzaprav to bomo na naslednji sejempek tukaj, bomo tudi informacije podali, da bi dali v proračun za prvega pa tudi za drugega otroka in to bomo upoštevali tudi novorojenčke iz leta 2012. Eno od pomembnih je pa tudi vzdrževanje cest, predvsem naše zimsko vzdrževanje, kajti zaradi znanih razmer je ta faktor zelo porastel. Potrdili so tudi zaključeni račun za preteklo leto. Na prihodkovni strani so uresničili dobrih 5, na odhodkovni pa dobrih 6,8 milijona evrov. Ja, občina Mirna Peč je bila v letu 2012, lahko rečemo, zelo uspešna in sicer ta proračun oziroma zaključni račun je bil dejansko največji do sedaj v obdobju delovanja občine Mirna Peč, seveda posledično temu, ker smo lansko leto zaključili investicijo gradnje nove osnovne šole z vrtcem in seveda tudi vključevali razne projekte vodooskrbe. Proračun smo zaključili 85% glede predvidenih odhodkov na rebalans, ki smo ga sprejemali v septembru mesecu in seveda zelo velik del je tukaj investicijskih odhodkov in transferjev. Kar je pa razlika 15% nerealiziranih odhodkov, se so seveda prenesli odhodki, to so bili neplačani odhodki, ker valuta seveda še ni potekla v letu 2013. V 2013 pa smo vse neplačane obveznosti tudi že pravočasno poravnali, razen 10% zadržka, ki ga planiramo za prigradnje nove osnovne šole, ko bo dejansko tudi zaključena investicija oziroma prenesena v last občini Mirna Peč. Lani so se na račun izgradnje nove osnovne šole z vrtcem zadolžili za nekaj čez 1,2 milijona evrov. Cenjeni gledalke in gledalci, lepa hvala tudi za tokratno vašo prisotnost ob televizijskih sprejemnikih in seveda Dolenjskem obzorniku. Tole majsko vreme ni kar nekaj. Presenečeni smo, da so temperature tako nizke, ampak verjamem, da ob naslednjem obzorniku čez 14 dni bo tople, zato imejte se lepo in dobrodošli čez 14 dni.